Tragedija v Ilirski Bistrici. Emil je z motorjem odpeljal v smrt. Nesramni hrvaški gostinci mečejo turiste s plaž. Preverili smo, kakšne so naše pravice na dopustu pri sosedih. Živčni zlom je uničil Mirelo, končala je v bolnišnici, grozi ji izguba otroka. Razkrivamo, seksi slovenska vremenarka je dala odpoved in zapušča Slovenijo. Turistična patrulja tokrat v Kobaridu. Partnerja projekta sta Zavarovalnica Triglav in Telekom Slovenije.